Živjo, sem Jana Pristošek in ponovno smo skupaj. Nadaljujem temo čas poznavanja. Čas poznavanja je namenjen temu, da ugotovimo, ali smo z neko osebo tako kompatibilni, da čez čas lahko to osebo ljubimo. Vedno se začne z neko všečnostjo, zaljubljenostjo in ne z ljubeznijo. Ljubezen pride postopoma, ampak čas poznavanja je namenjen tudi temu, da spoznamo sebe. Zakaj moramo mi spoznati sebe? Zato, ker šele v situaciji pridejo določene naše notranje vsebine na dan. Ko smo mi sami, mi lahko sanjamo in si predstavljamo, kako bo v partnerstvu. Vendar, ko smo mi z nekom, je včasih popolnoma drugače. Iz tira nas vržijo stvari, za katere ne bi niti najmanj mislili. In to je tisto, ali bomo mi obvladali čustva, ali bomo čustva obvladala nas. Kaj mi pravzaprav pričakujemo od partnerja, da nas bo rešil, da nas bo osrečil, da ne bomo imeli problemov, da bo on tisti, ki bo rekel tako in tako bo in potem bo vse v redu. Na podlagi tega, mi izbiramo partnerja. Mi izbiramo človeka, s katerim bomo. Ampak potem se včasih izkaže, oziroma v času spoznavanja se izkaže, da morda to, kar smo mi prej mislili, da more biti, da nam ni všeč. Morda si mi mislimo, kako zelo želimo biti v partnerstvu, pa se moškega pravzaprav bojimo. In potem pride do tega, da smo v partnerstvu in da želimo iz partnerstva iti. Morda želimo, da nam partner da našo vrednost. In takoj, ko partner ni dovolj pozoren na to, se nam čustvena posoda sprazni in na dan pride vsa bolečina manj vrednosti. In mu očitamo, da ni dovolj pozoren, da nas nima rad, da mu je vseeno, da se z nami samo igra. Ampak to ni njegovo, to je naše in zato moramo mi v času spoznavanja spoznati tudi sebe. Če bomo mi ves čas usmerjeni samo navzven, če bomo mi ves čas usmerjeni samo v partnerja, kaj vse on more in mora, potem smo na poti zelo velikih težav. Zato, ker naš okvir je precej ozek in ima zelo velik drobnega tiska, ki ga ne poznamo niti mi, kako ne ga potem pozna šele partner. In če v taki fazi, ko smo v čustveni stiski, ko imamo občutek, da se nekdo z nami igra, da nekomu nismo dovolj pomembni, da nismo vredni, ko pade ego v svoj element, in reče, ne, ti z mano tako ne boš ravnal, takrat se osredotočimo na partnerja z vso svojo jezo, užaljenostjo, prizadetostjo. In ženske pišejo 50 sporočil naenkrat ali pride do prepira in očitajo stvari, ki nimajo nobene podlage ali pa ki so popolnoma predimenzionirane. In zato moramo mi spoznati sebe. Mi šele v življenju, v vsakdanjih situacijah, mi lahko ugotovimo, kaj je v nas, kjere so tiste vsebine, ki so dobre in ki so malo manj dobre, ki nam koristijo ali pa ki nam lahko škodijo. Na kauču je lahko biti pameten. Težje je biti pameten v realni situaciji. Še težje pa je pravilno odreagirati. In to lahko pravilno odreagiramo takrat, ko mi sebe do te mere obvladamo, da ne dovolimo, da obvladajo čustva nas. Da pa do tega pridemo, moramo pa slišati sami sebe. Ampak mi težko slišimo sami sebe, zato ker skozi poslušamo druge. Mi smo na vso moč užaljeni, ker nekdo drug nas ne posluša, ker nam ne prisluhne. Ampak, a ste se kdaj vprašali, koliko poslušate sebe, koliko sebi prisluhnete, koliko delate nasilje sami nad sabo, zato ker nekam rinete za vsako ceno?
To je tisto, na kar bi se mi mogli osredotočiti. To je tisto, na kar bi mi mogli se vprašati. A meni zdele nagaja ego? A mi nagaja moja slaba samopodoba? A mi nagaja moja preteklost? Ali je dejansko realno stanje takšno? Poglejte, če jaz povem en seksističen vic ali pa kdorkoli drug, petim osebam in ga vse slišijo hkrati, bo ena oseba užaljena, drugi bo smešno, tretja se bo namrdala, četrta bo rekla, ah, to je grnetki, peta bo pa naredila spet nekaj posebej, nekaj drugega. Ampak zakaj je to pomembno? Zato, ker mi odreagiramo na to, kar je v nas. Kar je v nas odreagira. In to moramo mi spoznati in to je v nezavednem. In kako to spoznamo? Z delom na sebi. Zato je delo na sebi tako pomembno. Zato imam jaz individualne tretmaje, zato imam jaz delavnice, zato pišem knjige, zato pišem v skupini, Facebook skupini Čarobni odnos, zato je veliko napisanega na moji spletni strani. Osredotočite se nase in imate zelo veliko možnosti, da boste izbrali partnerja po svoji duši, ki vam bo pisan na kožo. Zato, ker tudi izbira partnerja ni razumska. Izbira partnerja je in prihaja iz naše globine. Če naše nezavedno hoče nekaj dokazati, hoče to lažbo, hoče rešitev, potem bomo mi izbrali partnerja, ki bo temu ustrezal. Ampak dolgoročno se potem pokaže, da to ni dobra izbira. Mi partnerja velikokrat izbiramo iz stanja, ki smo ga navajeni v primarni družini. Ampak če primarna družina ni bila zdrava, če je bila primarna družina toksična, potem bo naš partner toksičen. Mi tega ne maramo, ampak mi smo tega navajeni, zato moramo spoznati sebe. In tudi, ko spoznavamo sebe, moramo imeti mi orodja, da bomo neprijetna občutja lahko sproti predelali, ker drugače je prenaporno, je preboleče in zbežimo od tega. Logično je, da ne boste šli plavati v globoko vodo, če ne znate plavati. Ampak, če imate obroč napolnjen z zrakom, če imate blazino, boste pa tudi tja upali jet. Sploh pa, če ste na napihljivem čovnu ali pa nezgrajenem čovnu iz jekla, ki fajn drži, ki prenese še tako velike nevihte. In od tega, kar mi imamo, kar se mi lahko oprimemo v sebi, je odvisno, koliko bomo mi lahko prskali po sebi, koliko bomo mi lahko spoznali sebe, koliko upamo spoznati sebe. Zato je čas poznavanja pomemben. Ljubezen nastopi šele nekje po enem, dveh letih. Prej je pa nihanje. Odvisno je od tega, od naših prepričanj, kdaj par postane par, po kolikem času spoznavanja, po kolikem času poznanstva. In če hočete hitro spoznati sebe, če hočete videti, kaj je v vas, potem pejte na spoznavni portal. A veste zakaj? Zato, ker je to najhitrejši poligon. Zakaj se ljudje izogibajo spoznavnih portalov? Zaradi tega, ker je sprožilcev preveč, ker ne vejo, kaj narediti s temi čustvi, ker jih je groza tega, kar občutijo, ker jih je strah, kaj bo prišlo na dan, kaj se jim lahko zgodi in ker je preveč razočaran. A veste, na spoznavnem portal ne greste zato, da boste spoznali tipa. Na spoznavni portal greste najprej zato, da spoznate sebe. In to sem jaz napisala v knjigi 8 moških, zakaj pa ne. Sam naslov ne pove popolnoma nič. 8 moških, zakaj pa ne. Vse ostalo je v naši notranjosti, vse izpeljave. In ne bojte se sebe. Dokler se boste bali sebe, boste v življenju prihajali v težave, ki jih boste zelo težko rešili. Oziroma se boste odločili za pot, ki vas bo pripeljala še v večje težave. In tako se ljudje zaplezamo, tako se ljudje zapletejo po nepotrebnem. Ker če bi pred tukaj rešili en problem, ki je bil tako majčkan, ko je ena pikica, potem tukaj ne bi bil že tak problem v
velik kot neka krogla. In tako se problemi kopičijo. Problemi so zato, da jih rešimo, ne zato, da jih potlačimo, odstranimo, damo v kraj in rečemo, Bože, Bože. Ja, verjetno nekako je, vedno nekako je, ampak vprašanje, če je tisto nekako nam všeč. Čas poznavanja izkoristite za to, da spoznate sebe. Jaz vam ponujam individualne tretmaje, zdaj imam delavnico, točno na to temo. Kako se boste vi odločili? Jaz ne vem. Jaz se lahko odločim samo zase in jaz vem, da ne dovolim, da mene ugrabijo čustva, zato ker takrat naredim stvari, ki jih ali obžalujem ali niso pametne in imam potem še več dela, da jih popravim. In isto jaz želim vam. Ko pridete do problema, ko pridete do čustva, do občutja, ki ni prijetno, najprej ne naredite ničesar, umirite se, odstranite to čustvo, to občutje in potem se odločite, kaj bom jaz s tem problemom naredil. Tako to gre in to je pravilen način. Danes bom končala. Vesela bom, če boste ta video delili. Vesela bom, če si boste vzeli čas, da spoznate drugo osebo. Dovolj časa imate, nikamor se vam ne mudi. Pridružite se moji Facebook skupini Čarobni odnos. Naročite se na moj YouTube kanal, preberite kakšno mojo knjigo, pogledajte mojo spletno stran, kmalu se spet vidimo. Imejte se radi. Postanite si pomembni in kmalu se spet vidimo. Čau.